Živjo, ste opazili nekaj novega na Instagramu? Recimo, da želite skrajšati vaš video, lahko zdaj naredite preprosto v vaših storijo. Kako? Greste na story, dodate recimo takole en video, rečemo tale je 3 sekunde in tukaj zgorej imate zdaj tale smiley face in pa imate tole 3 črtice, a vidite, zraven tele puščice. In če kliknem tole, wow! I can trim the video. Torej lahko skrajšate po želji vaš video. To je to. Je pa res, da sem opazila, da nimajo še vsi profili tele funkcije. Jaz recimo od mojih 8 profilov, ki jih imam, sem opazila, da ima tole funkcijo samo, da ima ta 2 profila samo to funkcijo v tem trenutku, tako da po mojem pričakujem, da bodo kmalo še ostali profili imeli tole funkcijo. Evo, če vam je bilo tole všeč, šerite, lajkite, shranite si za naslednjič. Čau bo!